pozdravljeni vrtičkari. Konec oktobra in v začetku novembra sadimo številne sadne rastline. V prvi vrsti naj vam omenim jagodičevje, tukaj je aronija, potem lupinarja, leska, kivi, semino, seveda številne sadne vrste. Sadimo lahko tudi gojagodo, sibirsko borovnico in seveda drugo jagodičevje. No, tukaj imam primer jablane, ki so različno obraščene. To je z praktično sadika brez kakšnih močnejših poganjkov, tako sadiko je boljša za spomladansko sejene. Tukaj pa dobro obraščena sadika Carjevič sorta, je cepljena na podlago 106 in dejansko to je tista optimalna sadika za sejenje v jesenskem času. Ko se sprašujemo, dokdaj sadimo, sadimo dejansko, dokler zemlja ne zmrzne. Včasih se to obdobje raztegne vse do decembra, v ugodnih letih sadimo tudi januarja, tako da časa za jesensko sejenje je dovolj. Jeseni posejena sadika se bo dobro obrasla, bo boljše pognala korenine in tudi med letom manj trpela stres, tukaj premislim predvsem na sušo. Ko se sprašujemo, kakšne sadike kupiti, to so sadike klasične pridelave z dobro razvitim koreninskim sistemom in praviloma so tudi cenejše, če zbiramo med ekološkimi sadikami, bo treba vedeti, da so nekoliko dražje, ampak v končni fazi taka sadika, ki je vzgojena na klasični način, če v domačem vrtu gojimo na posem ekološki način, pridelamo čisto zdrave ekološke plodove. No, seveda, kako visoko bo drevo zraslo, je predvsem odvisno od podlage, ta del je podlaga in enostavno, če je tole srednja bujna podlaga 106, drevo zraste na višino 4 metre, nekoliko več, to je seveda odvisno tudi od same sorte, prav tako je odvisno tudi obraščanje. Tiste močnejše podlage za jablane so MM111 in Sejanec, srednje bujne, recimo tudi 106, kar sem že omenil, šibka podlaga pa običajno na podlagi rastline cepljene, na šibko podlago pa na podlagi M9, če govorimo o jablani. No, kar se tiče pravilnega sejenja, sadika sadimo tako globoko, kot je rasla v drevesnici. Tukaj praktično lahko pokažem, da je to do te višine, pocepljeno mesto naj gleda iz zemlje, potem pa to sadiko, ki je seveda dobro obraščena z vejami, prikrajšamo do razvoja prvih vej, v spomladanskem času pa bomo sadiko samo prikrajšali na primerno višino, da se bo ustrezno obraščala z samimi novimi poganjki. Praviloma pa obrežemo za škarje in pol višine nad prvimi vejami. Veje seveda lahko potem tudi prikrajšamo. No, seveda na koncu rastlino privežemo samo še na količek, sejenje je končano. Kar se tiče jagodičja, sadik v loncih, pa seveda vse sadike, ki so v loncih, sadimo na nivo lončka, so že lepo ukoreninjene in dejansko tako lepo pričnejo sejenje. Ko se odločamo, kakšno gnojilo izbrati za gnojenje, zbiramo med organskimi gnojili, za jagodiče uporabljamo kar organsko gnojilo drobnejše granulacije, z njim seveda ga dodajamo ob samem zasipavanju sadike. Za gnojenje 5, 7 ali pa 10 sadik seveda uporabljamo kar konjski gnoj v obliki pelet, ki je dejansko tudi brez semena plevelov. No, in seveda ga dodajamo nad območje korenin. Na dno sadilne jame pa seveda dodamo sadjarsko gnojilo, ki vsebuje nekoliko več kalija. Tako, današnji nasvet je končan. Seveda, še enkrat svetujem, sadite jeseni, kajte jesensko sejenje se zagotovo obrestuje.